Kad sam očeo iz... A so? Ja. Torej, smo trenirali skoraj dve uri v bistvu pogovor s poslanjansko skupino Desusa. Lahko poveste kakšen rezultat tega pogovora, kaj ste vse ste predstavili poslanjski skupini? Ja, zelo sem zadovoljen s tem pogovorom. Moram reči, da je bil zelo konstruktiven in da sem vesel, da čutim nekak, da imam podporo pri poslancih. Mislim pa, da je to zelo pomembno tudi za nadaljno delo v stranki. Predsednik stranke brez prave podpore poslanske skupine in pa organov stranke zelo težko lahko dobro funkcionira. Tako da to je bil prvi tak pogovor. Zdaj bomo počakali, kaj bo na kongresu. Pričakujem pač, da bom dobil ustrezno podporo, potem bomo pa na organih stranke sprejeli nadaljne odločitve glede prihodnega dela stranke Desus. Na vprašanja pa ne bi odgovarjal, tako da to je vse, kar lahko v tem trenutku povem. Zaenkrat sem samo kandidat, tako da še vedno sem zunaj politike in tudi zunaj javnega življenja. Kongres bo pa odločil v tem, a pride nazaj. Hvala lepa.